Potem, ko je v zahodni Indoneziji minuli konec tedna izbruhnil vulkan Marapi, so tamkajšnje oblasti potrdile, da je življenje izgubilo 11 pohodnikov, vsaj 12 ljudi pa je bilo v ponedeljek še vedno pogrešanih. Žrtve, ki nesreče niso preživele, so kmalu po začetku izbruha našli v bližini kraterja tega skoraj 3000 metrov visokega ognjenika. Reševalni akciji se je pridružilo okoli 120 reševalcev, ki pa so se iskanja žrtev morali lotiti brez pomoči helikopterja, saj ta zaradi oblakov pepela ni mogel poleteti. Vreme do nas ni zelo prijazno. Kot lahko vidite, območje še vedno prekriva megla, da ne omenjam pepela. To so izzivi, s katerimi se trenutno soočamo med procesom evakuacije. S pobočja ognjenika, kjer se je v času izbruha po trenutnih ocenah nahajalo okoli 75 ljudi, je bilo do ponedeljka sicer uspešno evakuiranih skoraj 50 pohodnikov. Pepel, ki se je v nedeljo dvigal približno 3 km visoko, je prekril bližnje vasi, reševalna akcija pa je bila zaradi novih manjših izbruhov že večkrat začasno prekinjena. Oblasti, ki so zaradi ognjeniške aktivnosti razglasile alarm druge najvišje stopnje, so prebivalce bližnjih naselij medtem pozvale, naj se ne zadržujejo na prostem. Več oseb je zaradi izbruha utrpelo opekline in zlome. Veter piha proti severu, polmer zavarovane cone meri 3 km. Upamo, da bodo ljudje ostali zunaj tega območja. Toda, če se že morate približati vulkanu, vam svetujemo, da si nadenete pokrivalo, zaščitno masko in zaščitna očala. Vulkan Merapi velja za enega najaktivnejših vulkanov na Sumatri, v njegovem najsmrtonosnejšem izbruhu doslej pa je leta 1979 življenje izgubilo 60 ljudi. V Indoneziji je trenutno sicer aktivnih skoraj 130 vulkanov, saj gre za območje tako imenovanega pacifiškega ognjenega obroča, za katerega so značilni pogosti ognjeniški izbruhi.